koramač. Nabiramo samo cvetove. Cvetke posušimo. Se koramač dobro posuši, ga skozi sito presejemo, tako dobimo samo rumeno zlato. Ker je koramač zanimiv tudi za živalice, pazimo, da jih izločimo. Že ko nabiramo koramač, nabiramo samo zdrave cvetke. Pazimo, da v njih ni drugih živalic, tiste pustimo. Peclje lahko zavržemo ali naredimo dober čaj. Cvetke še enkrat presejemo. In tako iz njih izločimo vse peclje. Koramač ima karminativen efekt. To pomeni, da iz našega telesa izloča in preprečuje nastajanje plinov. Najboljši čaj za dojenčkove kolike je zagotovo iz teh cvetov. Če so vam všeč jetrca s čebulo, dodate to. Verjemite, ne boste več jedli jetrc brez koramača, brez koramačevih cvetov. Ena. Druga doza. Četverica, osem. Poglejte to moje rumeno zlato.